nudimo razne produkte, če navezam na današnjo tematiko, je zelo zanimiv produkt, ki ga nudimo, da pomagamo slovenskim podjetjem stopati na tuje trge. V bistvu ta produkt se je razvil na željo naših strank. Prej smo delovali na področju marketinških raziskav in tudi raziskav trga in stranke so želeli, da se to še nadgradi, kajti v današnjem času, ko je pač prisotna gospodarska kriza in tudi slovensko gospodarstvo je zelo majhno in slovenski trg je premajhen, so podjetje izrazile želje, da rabijo nekaj konkretnega na tujem trgu, da raziskava ni dovolj, da želijo imeti kupce v tujini. Tako da ja, to storitev nudimo tako mikropodjetjem kot malim in srednjim podjetjem. Mikropodjetje imajo vir v tem, da enostavno nimajo dovolj usposobljenega kadra za prodor v tujino, slovenski trg še nekoliko obvladujajo, tudi te prodajne veščine niso tako, nimajo mogoče določenih teh veščin in izkušenj, pri tem jim lahko pomagamo. Pri nekaj srednje velikih in velikih podjetjih je pa se pojavlja drugi problem, da v podjetjih je obstoječi kader na področju prodaje preveč obremenjen z servisiranje obstoječih strank in ponavadi jim zmanjkuje časa, da bi odpirali nove trge in tukaj nastopimo mi z outsourcingom naših storitev.